otvoritvi Vile Silva Marija tudi vsem tistim, ki ste se nam pridružili še ne sedaj. Sedaj nas bo zabaval ansambl Johna Rudija Križnika. In sicer Johnny Rudy na harmoniki, on je naš povratnik iz tujine in sicer nastopajo že po Avstraliji in Ameriki. Potem imamo pevko Tamaro, kitara in vokal Valentin Antonio, bas kitara Andrej Štrus in potem še klarinet in saksofon Osterman Milen in pa Marko Mulej na trobenti. Kdo je pa napovedal? No, prosim. To ste vi, ja. Prosim, povej. Jaz sem pa Tadeja Čepin in danes vodim oziroma povezujem otvoritev v Bišecah. Dobrodošli. Thank you.
prave, prave, zovu tu reči samo me. Vidno se te napine, čas za vaše stupine. Čisto su srce se kuda, da se gleda poruči. Spomini na kuca, neka si to sva se dešava. Thank you.
Slovenija, Sandra Adam. Lep pozdrav vsem zbranim na tem lepem sončnem dnevu. Najprej seveda hvala za povabilo. Apartma oziroma vilo sem si že dobro ogledala, tako da je super. Vsi vabljeni čim večkrat. Prišla bom tudi še sama vsekakor. Tako da želim vam lep dan še naprej in uživajte, kolikor se da. Srečno. Dobro se voz doma. Zdaj že naganjaš? Zdaj se že naganjaš? Kako cvit, ko da komaj 16 let.